Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Minute za zdravje. Tokrat smo se odpravili v Rakičan, natančneje v splošno bolnišnico Murska Sobota, kjer smo obiskali prenovljen infekcijski oddelek. Poglejmo, kako izgleda in kaj vse počnejo oziroma koga vse obravnavajo tam. Doktor Pal, smo tukaj na infekcijskem oddelku, pa če mogoče za začetek pojasniva, katere bolnike obravnavate na vašem oddelku? Na našem oddelku celostno obravnavamo bolnike z boleznimi, ki jih povzročajo mikroorganizmi, se pravi bakterije, virusi, glive, zajedavci. Običajno se te bolezni kažejo v obliki vročinskega stanja, nastopijo nenadno in številnokrat tudi neposredno ogrožajo bolnikovo življenje. Delo pri nas poteka v obliki urgentne ambulante, specialističnih ambulant in tudi hospitalne dejavnosti. Sodobna infektologija ima v zadnjem času čedalje večji pomen. V preteklih desetletjih je veljalo prepričanje, da bodo s pojavom cepiv, antibiotikov, infekcijske bolezni popolnoma izginile. Opažamo, da temu ni tako. Vzrokov je več, po eni strani se populacija stara, z različnimi terapevtskimi pristopi vplivamo na to, da se imunski sistem oslabi. Zdravimo rakaste bolnike, transplantiramo različne organe, vgrajujemo stujke, vsadke, zdravimo revmatološke bolnike z biološkimi zdravili. Vse to vpliva na to, da oslabimo imunski sistem in omogočimo vstop mikroorganizmom v telo. V zadnjih letih opažamo, da se pojavljajo nekatere bolezni, na katere smo že pozabili, naprimer ošpice. To se opada tudi z opustitvijo nekaterih cepilnih navad. Bakterije, virusi dobivajo novo obliko z razširjenim antibiotičnim zdravljenjem, se pojavlja odpornost. To pomeni, da so nekatere bakterije, ki so bile mogoče še nekaj let nazaj popolnoma občutljive, so postale odporne. To pomeni, da nimamo nobenega antibiotika, s katerimi bi te bolnike zdravili. Sodoben način življenja omogoča potovanja, tako tudi pri nas zdravimo bolnike z različnimi tropskimi boleznimi, kar je bilo v preteklosti manj običajno. Zdaj, nekaj bolezni ste že omenili, tropske bolezni, potem tudi ošpice. Katere konkretno so pa tiste bolezni, s katerimi se tukaj na vašem oddelku ukvarjate, oziroma jih zdravite? Najpogostejše bolezni, s katerimi se mi ukvarjamo, so bolezni dihal, sečil, prebavil, okužbe kože, podkožja, kosti. Zdravimo tudi najhujše infekcijske bolezni, kot so naprimer sepse, endokarditisi, okužbe osrednjega živčevja. Pogosto se srečujemo tudi z boleznimi, ki se prenašajo z živali na človeka, tako da je ta pester bolezni zelo širok. Čedalje večji problem predstavljajo bolnišnične okužbe, se pravi okužbe, ki so značilne za naše okolje. Bolniki, ki mogoče pridejo v bolnišnico zaradi diagnostičnih postopkov, zdravljenja in lahko potem dodatno zbolijo za kakšno hudo boleznijo, ki jo povzroča običajno večkrat odporne bakterije in so pogosto tudi smrtne. Mogoče ste omenili, katere so pa tiste bolezni oziroma tiste okužbe, ki so za naše področje, se pravi za Pomurje, najbolj pogoste oziroma s katerimi se najpogosteje ukvarjate? Pri nas je situacija podobna kot drugod, se pravi te bolezni, ki smo jih že navedli, so pri nas tudi najpogostejše. Imamo pa nekaj značilnih bolezni v Pomurju. Predvsem so to zoonoze, kot smo rekli, bolezni, ki se prenašajo živali na človeka, kot so naprimer mišja mrzlica, leptospiroza, veliko imamo tudi lajmske borelioze, klopnega meningoencefalitisa. Kot zanimivost lahko omenim tudi, da smo pri nas dokazali prvi primer babezioze v Sloveniji pri človeku, tako da na to smo tudi ponosni. Mogoče, če se dotaknemo, koliko pacijentov obravnavate letno, oziroma koliko je pa tudi mogoče kapaciteta vašega oddelka, koliko bolnikov lahko tukaj leži? Letno obravnavam približno 1300-1400 bolnikov na hospitalnem delu. Tako da naše delo pa ni omejeno samo na oddelek.
naša dejavnost vsebuje tudi delo v sklopu celotne bolnišnice, kot je naprimer obvladovanje bolnišničnih okužb, antibiotično svetovanje, delujemo v obliki konzultantske službe, tako da je zelo pestro. V ambulanti se pa obravnavamo več tisoč bolnikov letno, tako da je delo zelo pestro. Povedali ste, recimo, koliko bolnikov obravnavate letno, pa se ta številka z leti zmanjšuje oziroma znižuje? Kako je z področjem infekcije na Pomurju? V zadnjih 15 letih opažamo porast potrebe po posteljah za infekcijske bolnike. Kot primer, naprimer 15 let nazaj, smo obravnavali pol manj bolnikov kot sedaj. Tako da ta številka narašča, potrebe so vedno večje, bolniki so bolj zahtevni in tudi samo zdravljenje oziroma skrba vedno bolj zahtevna. Vzroki so pa verjetno tiste, ko so jih že prej našteli, staranje prebivalstva, potovanja in podobno. Imunska oslabelost, vedno težje okužbe, tudi dejavnosti, ki so v naši bolnišnici, pri nas zdravimo že tudi hematološke bolnike, rakaste bolnike in lahko kot zaplet pride tudi do okužbe. Smo tukaj v prenovljenem delu oddelka, infekcijskega oddelka, pa če mogoče poveva, kaj vse ste prenovili? Na našem oddelku smo prenovili en del bolniških sob in še eno specialistično ambulanto. To je pomemben korak, ker v zadnjih 50 letih se na našem oddelku ni veliko vlagalo, potrebe bolnikov in tudi na zaposlenih pa narašča iz leta v leto. Kot vemo, narašča število bolnikov, ki potrebuje izolacije. Potrebno je te bolnike osamiti, da se ti mikroorganizmi in bolezni ne razširijo po oddelku. Vsekakor moramo skrbeti tudi to, da imajo bolniki sobe, kjer je ustrezen standard, poskrbljeno za zasebnost, tako da naš cilj je bil večplasten, tako da smo zelo veseli, da smo naredili prvi korak. Želimo si, da bi se nadaljevalo, da bi in jaz pričakujem, da bo v naslednjih letih prišlo tudi do celovite prenove oddelka, ker bomo lahko potem še na višjem nivoju obravnavali naše bolnike. Mogoče, če bi še se dotaknila oziroma bi za konec povedala, so kakšne tisti nasplošni nasveti oziroma kaj svetujete ljudem glede infekcijskih okužb, kako mogoče postopati v takšnih primerih? Verjetno je odvisno sicer od bolezni do bolezni. Zelo različno od bolezni. Infekcijske bolezni se prenašajo na različne načine. Nekateri povzročitelji se prenašajo po zraku, nekateri s hrano, nekateri z dotikom, tako da glede na naravo povzročitelj je potrebno izvajati ustrezne ukrepe. Vsekakor za splošno, za preprečevanje infekcijskih bolezni je zelo pomembno, da skrbimo za ustrezno kondicijo, dobro zdravje. Potem pa eden izmed mogoče zelo preprostih, a učinkovitih postopkov, s katerimi lahko preprečimo širjenje bolezni, je higiena rok. Če si bomo roke umivali, lahko več kot 90% bolezni v bolnišnicah, naprimer, preprečimo. Torej, značilno je, oziroma verjetno so te infekcijske bolezni tudi prilagojene, oziroma se pojavljajo v določenih letnih časih oziroma obdobjih. Tako je. Poleti je veliko, poleti, ko se veliko gibljamo v naravi, se pojavljajo bolezni značilne za to obdobje, naprimer, klopni meningoencefalitis, lajmska borelioza, okužbe prebavil, po zimi, ko se pojavljajo virusne okužbe dihal, pojavlja se gripa z številnimi zapleti. Tako da naše delo je dinamično in tudi seveda sezonsko pogojeno. Lahko rečeva, da smo zdaj, kot ste že prej dejali, nekako v obdobju, ko pričakujete oziroma ko se približuje tiste obdobje gripnih obolenj. Običajno pričakujemo nekje po novem letu izbruh bolezni zaradi gripe, tako da mogoče ni narobe povedati, da s cepljenjem lahko še vedno uspešno preprečimo te bolezni. Še posebej jo priporočamo bolnikom, kroničnim bolnikom, starostnikom, tistim, ki imajo pridružene bolezni, tako da. Če smo že mogoče pri gripi, katere nekako obdobje zdaj prihaja, omenili ste cepljenje, katere so pa sicer, oziroma na kaj so ne bolniki pozorni, oziroma kako naj lahko mogoče preprečijo ali pa vsaj omejijo, da bi ne zboleli za gripo? Najuspešnejši način je cepljenje, zagotovo. Tako da s tem preprečimo bolezen pri samem tistem, ki je cepivo prejel in tudi v bližnji okolici. Tako da
te bolezni se potem ne širijo. Seveda, ustrezno moramo skrbeti za splošno dobro zdravje, ampak higieno rok, večinoma cepljenje je tisto, ki je najbolj uspešno. Če smo že pri cepljenju, mogoče samo še res za konec, kakšna pa je statistika, oziroma se Pomurci odločamo za cepljenje proti gripi, oziroma? Na splošno, podobno kot v Sloveniji, je cepljenje zelo, se za cepljenje odloča zelo malo Pomurcev, tako da vzroki so različni in verjetno o njih težko zdaj mi dva razpravljamo. Torej, to je bilo vse za danes. Z nami bodite tudi v naslednji oddaji Minute za zdravje. Nasvidenje.